Šmarnica ali Convallaria majalis je zanimiva rastlina. Odlično uspeva v gozdovih in vrtovih na senčnatih tleh. Visoka je 10 do 20 cm, na vrhu rastlina razvija grozd majhnih belih cvetov. Cveti od maja do junija. Ima podzemno koreniko, preko katero se zelo dobro razrašča. Da bo dobro opaženo, je na vrtu dobro nameniti vsaj en kvadratni meter. Idealno mesto za sadno je v senci pri vhodu na vrt. Na tak način nas bo razveseljevala tudi z svojim močnim vonjem. Drugače pa je šmarnica strupena rastlina. Nekateri liste šmarnice zamenjajo za liste čemaže. Zamenjava šmarnice in čemaža v času cvetenja je skoraj nemogoča, saj se cvetova bistveno razlikujeta. Drugače pa je, ko rastlini ne cvetita. Listi šmarnice so nekoliko večji in rastejo iz stebla, medtem ko listi čemaža rastejo direktno iz korenike. Tako šmarnica kot čemaž rasteta na podobnih rastiščih. Uživanje šmarnice je smrtno nevarno, saj so vsi njeni deli strupeni. Če boste na svojem vrtu sadili šmarnico in čemaž, jih sadite na različnih delih, tako da do zamenjave ne more priti. Šopke šmarnice je boljše pustiti zunaj na balkonu ali terasi, saj bi nas v majhnih prostorih zaradi intenzivnega vonja lahko hitro zabolela glava. Zaradi lepih belih cvetov in vonja je šmarnica nepogrešljiva v vsakem senčnem vrtu.